V Novem mestu živi dokaj številčna hrvaška skupnost. Nekateri se združujejo tudi v Hrvaškem kulturnem združenju, ki deluje 25 let in bo torej soorganizator 7. zbora hrvaške kulture. Pridejo vsa hrvaška društva, ki delujejo v Sloveniji. To so iz Lendave, Mariborja, Škofje Loke, Velenja, Ljubljane, tam so tri društva, Pirana in Mitle. Osnovni namen srečanja je druženje članov 11 društev, med katerimi je največ študentov. Vsa društva, one imajo različne sekcije, eni imajo folklore, tamburaše, mi imamo na primer vokalno skupino, pa slikarje in literate. In vsak hoče predstaviti, kaj to leto je delo, kaj novega ustvaril. Prikažejo kulturno izročilo in utrip hrvaške skupnosti v Sloveniji. Međimursko društvo ima svoje posebnosti, dalmatinska društva imajo svoje posebnosti, ampak vse skup je pa to ena velika kulturna zgodba. Ki jo bodo torej prikazali to soboto ob 6. zvečer v športni dvorani Leona Štuklja, kjer pričakujejo med 280 in 300 udeleženci in kamor vabijo tudi občane.